Protestniškem gibanju smo imenu ljudstva pripravili eno odprto pismo, en nagovor našemu nepredsedniku. In če ste za, bi povabil zdaj kolegico, da pride in prebere to pismo. Odprto pismo manjkajočemu predsedniku Republike Slovenije. Boris Pahor. Leta 2017 ste prisegli, da boste spoštovali ustavni red, da boste ravnali po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi delovali za blaginjo Slovenije. Ste razumeli svojo prisego? Ste o njej zdaj premislili? Je funkcija predsednika za vas zgolj protokolarni okras? Polaganje vencev, rokovanja na rdečih preprogah, obiski vrtcev, preoblačenje v delavske kostume in neskončna serija infantilnih selfijev na Instagramu. ...307 prebivalk in prebivalcev te države vam je zaupalo svoj glas. Slaba 2 milijona nas zagotavlja vašo plačo in od vas pričakuje izpolnjevanje predsedniške funkcije. Ne rabimo klona, da nas zabava. Ne rabimo pajaca, ki kot navit v prazno ponavlja floskule o državotvornosti, sodelovanju in spravi. Ljudje pričakujemo od predsednika, da bo etična in moralna avtoriteta v državi. Ponavljam. Ljudje pričakujemo od predsednika, da bo etična in moralna avtoriteta v državi. Ustavno predvideno v časih krize. In Borut Pahor, če v vašem Instagram mehurčku tega slučajno niste opazili, je kriza tukaj. Slovenska tiskovna agencija je 660 dni brez financiranja. Ljudje smo sami zbrali že več kot 270 tisoč evrov za njen obstanek. Koliko ste zbrali vi? Koliko plač bo zagotovilo vaše odlikovanje? Razpis za evropske javne tožilce je bil povsem protipravno razveljavljen. Potezo vlade so obsodili v evropskem tožilstvu in na vseh ravneh državnega tožilstva. Kaj ste storili vi? Predsednik vlade zmerja Evropsko komisarko za človekove pravice, ker je izpostavila očitne napade na svobodo medijev in svobodo zbiranja v Sloveniji. Ste preveč zaposleni na Instagramu, da bi opazili, kako neuravnovešeni pacijent sramoti celotno državo na Twitterju. Ministrstvo za kulturo je v tem tednu podelilo status organizacije v javnem interesu društvu, ki odprto zagovarja teorije rasne čistosti. V javnem interesu društvo,
katerega predsednik je bil zaradi fizičnih groženj mirnim protestnikom obravnavan strani policije. Društvo, ki je ustanovilo samodeklarirano fašistično novinarsko agencijo NTA, je v javnem interesu. V dobrem letu smo... katerega ključni člani so tetovirani z neonacističnimi simboli v javnem interesu. Protesto je to skladno z vašo vestjo, gospod predsednik. Vsa večja podjetja in medijske hiše se sistematično prodaja mačarskim kupcem. Če jih naštejemo samo nekaj, OMV, NKBM, Planet TV, projekt drugi tir, Emonika in tako dalje. Kadar najboljši ponudnik ni mađarsko podjetje, se prodaja za ustavi, kot se je zgodilo na primeru Telekomove hčerinske družbe TS Media, ki ima vlasti portal Sijol. Je to delovanje za blaginjo Slovenije ali razprodaja države za politične usluge? Dopolnitve zakona o vodah onemogočale dostop do vode za prebivalstvo in da bo lahko zaradi interesov kapitala ogrožena tudi pitna voda. Ali voda ni bil naše skupne blaginje? Boste pozvali ljudi na referendum, gospod predsednik? Socialnega dialoga v Sloveniji ni več. Leto brezplodnih prizadevanj za vzpostavitev konstruktivne komunikacije z vlado je bilo 5 sindikalnih central prisiljenih izstopiti iz ekonomsko-socialnega sveta in se nam pridružiti na ulicah. Imamo lahko v državi blaginjo brez socialnega dialoga? Ne! Ustavno sodišče je jasno izrazilo stališče, da je pravica do protestov in do javnega izražanja bistvena ustavno zagotovljena pravica. Vladni samodržci pa so se odzvali z ignoranco, posmehom in napadi na suverenost ustavnega sodišča. Protestniki pa še vedno doživljamo represije, nesorazmerno uporabo sile in visoke kazni. Je to zagotavljanje ustavnega reda, ki naj bi ga vi spoštovali, gospod predsednik? Predstavniki Računskega sodišča, Komisije za preprečevanje korupcije, informacijska pooblaščenka in drugi so bili prisiljeni oblikovati dokument, v katerem se zapisujejo za načela, ki bi morala biti v vsaki normalni demokraciji povsem samoumevna. Delitev veje oblasti, neumešavanje politike v strokovno delovanje inštitucij, spoštljiva komunikacija in nepristajanje na popolno politično polarizacijo vseh vprašanj v državi. Se boste podpisali pod poziv, ki poudarja natančno ta načela, za katera naj bi se vi sami zavzemali, gospod predsednik? Da bi s tem razjezili velikega vodjo. Ne, Borut Pahor. Mi smo v času politične negotovosti. Smo v času največje politične krize v zgodovini naše države, ko se iz tedna v teden kršijo zakoni in ustava. Smo v času, ko stranke poskušajo prepovedati delovanje drugih strank in svoje člane pripravljajo na državljansko vojno. Smo tik pred obdobjem, ko se bo celotna Evropa zavedla, kako daleč od vladavine prava smo zdrsnili v preteklem letu. In vi, gospod predsednik, ste soodgovorni za to.
i podpirajo trenutno nevzdržno situacijo. So vaša politikantska izmikanja za vzor prebivalkam in prebivalcem Slovenije. Se vam ob vsem vašem polaganju vencev, herojem, ki so v času krize premogli pogum in se borili za svoje načela, kdaj oglasi vaša vest? Jo še imate? Jo kdaj slišite? Če je ne slišite več, ne morete slediti svoji prisegi in opravljati funkcije. Zato čim prej odstopite. Če pa je v vas še kanček vesti in načelnosti, pa boste poiskali pogum in glas, da se jasno in odločno odzovete na zgoraj navedene primere in v imenu ustave, vladavine prava ter naše skupne blaginje zahtevate predčasne volitve. Edine lahko popeljajo iz te vsak dan globje krize. Ne pozabite Danteovih besed. Najtemnejši del pekla bo rezerviran za tiste, ki včasih moralne krize ohranjajo neutralnost. In mi nikakor ne bomo pozabili vaših dejanj in vašega molka. Nikakor in nikoli. Petkove protestnice